Atom, moram ti povedati, koliko milj mora moški preleteti, koliko ljubimcev zaviti v preprogo in vreči skozi okno, da bi se ljubil z žensko, za katero prestopa bregove asfaltnih rek. Opominjala me boš. Prehitro govoriš. Požiraš zadnje črke besed in samoglasnike, si že kot mlad fant odložil ob italijanski meji. Na večernih letih opazujem astronaute, ki kot kenguruji lahkotno poskakujejo v polju brez gravitacije. Njihove odseve lovim na številčnico mehanske ure, ki jo bom ob pristanku na tvoja polja odložil na mesto brez tresljajev in začel meriti razpolovno dobo atoma zaljubljenosti.